V paroli umetnost bliže človeku se nekako v Evropi odprl prostor novodobnih krožišč kot prostor, kjer je lahko postavljena ali slikarska, kiparska ali drugačna umetnost. Ta mesta so že sama po sebi nekako v centru dogajanja, saj krožišča so stičišča, sečišča in tako naprej. In seveda, društvo likovnih umetnikov Prekmurja in Prlekije je ta moment izkoristilo. Odločili smo se, da bodo trije umetniki, in sicer Ignac Meden, Jože Denko in Mirko Rajnar, nekako postavili arhitektonsko, kiparsko, slikarske objekte v krožišča ali na eminentne prostore in s tem prispevali k Evropski prestolnici kulture. Sam projekt bo izveden do konca 2012, mislim pa, da bo v septembru, oktobru in novembru že postavitev. No, ker se gre za monumentalne plastike ali slikarske objekte, je izvedba precej zahtevna, vendar mislimo, da smo kot društvo in kot posamezniki, ki bomo to izvedli, dovolj močni, zreli za postavitev. I wanna see you dip, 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 and let me see you rock, rock, rock. I wanna put your